Bang, bang, bang. Jaz sem največji ljubitelj sirov in jogurtov in skute in vseh izdelkov iz mleka. In jaz sem si vse življenje želel iti do izvira vsega tega dobrega. Do krave, do kravih zis, da probam, odkot vse te dobre stvari prihajajo. In jaz sem danes prvi življenje v molzo kravo. Obleko sem se pa tudi fajn videl. Srajco imam pa džins, pa super, a ni to čisto normalno? Normalno. Se ne bom zdaj valjda, kaj ja bom, sred gnoja stal. Jaz grem na obisk, jaz se pač oblečem, ne? A taki so zizi od krave? Ne, ni fajn. Naj sem pater. Evo, to je to. To je ziher ta dej. Dobar dan. Tadej? Ki ujdeš? A sem pozn? Malo fejst. Jaz sem Robert, me veseli. Tadej. Koliko sem pa pozn? Fejst, krova bi že mogla biti pomalžena. A greva zdaj to? Kar grema. O, Dej pa vi sicer mozete? Ob sedmih. Ob sedmih. Ok, mogoče sem zdaj 2 ure prepozna, pa 3. Kar grema. A kar štalo? Kar štalo. Sam mene nekaj zanimljajo, kako tako bo zdaj ti v štali? A ni vredo to? Ja, za mene glih ne bo najbolj, no. A so beli tenisi, ki so problem? Ja, če je tebi super, je meni dojdi. Najlepši bolj, če bo zdaj še etrgo, da si štule bun skajda. Mamica moja! Zakaj meni tega treba v želenju? Jaz ne znam tega... Si to ful drugač predstavljal. Ček se nam. Najprej drek je skup potegnet. Drek skup potegnet? Ja. A to vse? Kaj je to? Vse ta vse dul v kanar, popa iz kanarja naloži tu natri. Fajn bi vluči, bi se še malo ukvarjal z njimi, pa kako malo pobužal. Ful je topla. Primi jo za rep. Sam za rep jo primi. Ne, vdagla me bora. Primi jo za rep. Primi jo. Tu nekaj visi, kaj to visi? Tisnaj niš puze tisto. Ful je, kak je trd ta rep, ej. Nema, ko jo za rep držajš, jo pumpaj. Da boš dobil veliko plenka. Ne, dosta se delaš, ne. Pumpaj jo. Ne, zajbavaš. Pa pumpaj jo, da boš imel veliko plenka. Postala me, bo, no. Ne, bo te postala. Ker pumpaj. Ne, to je zdaj neka fora. Tle, direktno v luliko je gledam. Puze ti njeno luliko. Ti jo sam pumpaj, da bo veliko plenka. Ne morem, če... Tak, ja, to vidiš. Ne, a se ti zajbavaš? Ne, na pumpa, jo. To je najbolj... A ti sadom pumpaš te krave? Ja, na pumpa ti omareš. Drugač ne, da boš plenka. A ti to delaš vsak dan? Vsak dan. Jutra pa zvečer. Oh my god, to je prav dobesedno drek. Pa, mahni me po glavi, a? Bo. Oh, fuck, stari, ti si tak car, da to delaš vsak dan. Spoštujem. Vse kmete. Bo... Ej, šajtrga je polna. Zdaj ima pa lola. Ne, tate, ti ne razumeš, jaz ne morem biti tu gore. Bolj še za leto vzemi. Ja, za leto, ja, ok. Na drugi strani neč raj sletet. Jaz tega ne bi smel delat. Ja bi se zagnal, bom pa ne mogel več, pa bo padl gnoj mi na dno. Ti se sam gor do varha zažedno. O, pička ti. Pa pisa. Kipni jo. Zakaj se... Kipni naprej. Naprej, ja? Ja. Roškar, zamišljaj si, da si sredi travnika pa sredi cvetja. Decembra ni marjetic, pa še blatn sem. Ful, pa še vedno sem sred dreka. Vred je puze ta opravi študiro. To je najboljše, da stopiš do njej, jo malo pobužaš, še kako pesmico zapoješ. Zdaj, če znaš kako balkansko, bo najboljši. To si zazmišljuješ pri srem. Ne, zapojeno balkansko. Stopi do nje, pa jo pobužaj. Lizika. Pa si rekel, da je moram pet? Ja, kako, balkansko, bo najboljši.
Da se nađemo na pola puta. Na pola ulice i pola uza. Oj, idem, u manjku s pausla. Oprosti, Liza, jaz ti ne znam pet. Pa da je zdravo. Ne, fule čudne strukture. Če ko lulek. Opa, a, pa kaj si, fuck. Omega pošprica sem. Malo je hrapast. Primi od zgora po mauzi, molu po mauzi. Težek, ja, to je mleko? Mleko je, ja. A bi morala umiti zize? Jaz sem si jih ful drugače predstavljal. Hoj, tru moj. Pa vse štir mareš umiti. You sexy motherfucker. Nekaj me poriti leže. Ja. No. Mamica, ja. Mama, oprosti, ker me nisi tega nikoli naučila. Preveč gladki so zdaj postali, prej so bili hrapavi, zdaj so pa gladki. Ja. Ok, zdaj so že fajn. Zdaj sem se že navadil držati. Ok, super je. Zdaj še bo brojši. Peng, peng, peng. Najprej me nauči, kako se moze. Prosti, jaz niti kapljicaš. Primeš ga od zgora, na rohlu stisneš, od spoda skup. Tak. Mleko je prišlo ven. Oh my god, moj prvi kravi zis je dal mleko. O, je še vedno ko lulek. Ampak zelo čuden lulek. O my god, to ne boš na svetu. Ko igračka, je. Sem malo... Veš, kaj je problem? Jaz sem velike dlani. Ti cecki so malo prekratki. Razumeš, daljši bi mogli biti, da bi jih osla... Ah. Ni, ne, ta je prazen. A je možno, da je en prazen? Probi ti. Ok, ni prazen. Ni prazen, alert. Zdaj pa tako, jaz sem zdaj pripravljen, da bi malo mleka probal. A si lak, a lak, a lak? Probaj! Glavo, nogni, zajni, pa ti ži. Maš. Si. Sladko je! Oh my god, sladko je! Ful je dobro! To sploh vaš nekaj! Opak, jaz sem pošprican! Matic? Ček! Te prij! Prij, da te pošpricam, usta! Ajo! Sade! Oh my god, to tudi prvič vidim, ne? Tu imaš toplo vodo, se lepo miješ. Dosti je bilo za danes. Dec je. Ne bo dosti. Če to ful ne gre ven. Grema, en ravna še. Gledaj. Uj, grema. Nekaj pa sem. Malo je noter nekaj. Ja, se šel, da se pak smo gaj. Eno si izbereš. Jo lepo primeš. Ne. Jo samo pobožaš. Ne. Kje pa je njena ta mala? Jaz pa ne vem, kaj je njena ta mala. Primi rep. Ok. Boj še, ja. Joj, ne, kako je topla ta lulika. Ok. Pa mu daj povoha. Ne, tadej ti ne razumeš. Pa sem tako ropo dvojkneš. Radi imajo lulike. Kaj me čaka? Mava še kaj? Vod bo dala na pošo. Kaj bomo dala na pošo? Vod bomo dala, bejke bomo dala na pošo. Bejke? Pojti mi pokazal. Ti viš pa šal z njimi tule von, pa nulta proti kozavci. Za kaj pa je kruh? Za tade bo šli lepo za teboj. Ej, a so prijazni? Ja, pa on je okr šel z mano. Na. Ja, on ne gre za mano drugač. Na. O my god, on gre za mano. Prisežem, da se ga da ful enostavno na... Ej, on bo... O my god, če gre... Jaz se moram po tem blatu. Ne, jaz se... Meni... Kadej meni se pelje po blatu. Jaz sem najslabši obut. O my god, jaz bike peljem na pašo. Pizdarija je vzal kruha, eh? Mip, mip!
sem ime? Miha Lojza Jaka. Zmislil si si zdaj to? Ne. Miha Lojza Jaka? Veš kaj je sfora v tem? Da jaz sfora poimenujem živali, ne? In tale meni s to zeleno deluje kot en bosanc. Denis Avdić. Jaz pojem. Dis Romeo iz Bleeding. A lahko dam danes jaz njim imena? Leh. Ja, Denisa, Denis, jojo, list, no, Denis, tu imaš. Ta pa ima nosko, Vid Valič. Ej, Joške. Ha. Gašper Bergant. A never been to school. Si ti to Gašper? Never. Ti si to Gašper, ne? A so verjel, če so Gašper Bergant, Vid Valič pa Denis Avdić? Ja, pa krasni bikci ste. Jo. Tadej, moram ti povedati, kaj vi delate, ne? Ste legende. Ti delaš to vsak dan. Ti delaš te mlečne izdelke, ki imam jaz narajši na svetu. Mi vzamemo policiji na trgovini in spoh ne vemo, da ti si jih naredil, stari. Ti delaš to. Vi ste legende. Sploh ne panike za to. In to vsak dan, stari. Vsak dan. Kjeri car je. O, pivo se mi lušta. Tadej, jaz vem, da nisem nek kmet, ne? Pa da se mogoče nisem zaravno nekaj ful izkazal, ne? Ampak, a bi ti meni... bi ti meni pokazal, kako se traktor vozi, pa obljubim, da naj jo ne bom ubil. Super je. Oh! Jaz, zakaj se pa tak dol vsede? Opala! Nastavljiv je. Ti se spušti, boba, ne! Ne, prehitro gre, prehitro gre. Zakaj gre traktor ne bi sel iz hitro? Ovinka, jo? Tam je človk! Ne reči, ne gre stran! Kje je pas? Zakaj ti se pri pasa? Tam imaš pasa. Zakaj ni pasa? Zakaj ne si z avtom, ki se zdelo in zdrojo. Ej, da to je ful fajn. Ne, glej, poslušaj, ti se boš pelil z avtom. Jaz sem tam plašč prištali, visi pa so ključi, no. Avto bi odpeli pa stvari mi sami. Tadej, jaz sem sam odpela. Zdaj, jaz sem traktorom odpela. Daj dol, pejte vsi. Jaz grem, čao. To je zakon, ti za traktor je super vozi. Ej, jo hočeš še več ruškarja? Ni problema, naroči se name. To se je zelo čudno slišalo, ne? Spodi, na YouTube se naroči name, pa sledi mi na Instagramu. Že moja babica je nekoč rekla, da so followeri na Instagramu kot vitamini ali pa lasje na glavi. Več jih je, boljše je. Jo, Anja Ramša, je ljubica, liži me, Ančika, Ančika moja. Jerica, Jerca zupanja, ljuba. Ubetr imaš krapo nos, Jerica. Ljubica, ljubica. Ja, Nika Zorja, Nikica. Kul mama sita, liži me, kul mama sita. Aha, mama sita ga pa poliže, fajn hrapavo. Daj mi žganico, lepo te prosim. Žganica plus mleko. Jem še.